Path for soil, solarizacija, pridnosti in slabosti. Hola, soy Miguel y voy a hablaros de Pozdravljeni. Ime mi je Miguel in sem strokovnjak za solarizacijo, metodo dezinfekcije tal, ki jo uporabljamo tukaj na jugu Španije. Metoda ima prednosti, seveda pa tudi nekaj slabosti. Oboje bomo predstavili v tem videu Best for Soil. Solarizacija, samostojno ali v kombinaciji z dodatki iz organskih snovi, poznana tudi kot biosolarizacija, je visoko učinkovit način dezinfekcije tal. Učinkovito zmanjša raven inokuluma patogena v tleh pred sajenjem, kar je ključni dejavnik na poljih, kjer so že prisotne bolezni v tleh. Intenzivne poljščine so dovzetne za škodo strani patogena v tleh in glist, za neuravnotežena tla pa je povsem običajno, da je v njih prisotnih več vrst teh škodljivcev. Solarizacija in biosolarizacija imata svoje prednosti, saj imata oba pristopa širok spekter učinkovanja in zato nudita visoko stopnjo zaščite poljščin. V primerjavi s kemičnimi ali parnimi metodami dezinfekcije je solarizacija finančno ugodnejša in zelo učinkovita. Dodatna prednost v primerjavi z drugimi fumiganti je, da za sabo ne pušča ostankov onesnaženja. Premor po uporabi pred sajenjem ni potreben, kar omogoča skrajšanje obdobij neobdelanosti njiv. Solarizacija in biosolarizacija sta naravni metodi, ki sta dovoljeni za uporabo v vseh proizvodnih sistemih s certifikatom, vključno z ekološkim kmetijstvom. Še več, biosolarizacija prispeva k zmanjšanju odpadkov, ki jih kmetija proizvaja, saj se lahko ostanki rastlin uporabijo kot organska snov za biosolarizacijo, kar obnavlja biomaso na kmetiji. Vendar, solarizacija ima tudi nekaj pomanjkljivosti. Zahtevajo se zelo specifični pogoji, če želimo rezultate. Najprej je to visoka temperatura in sončni dnevi, ki ne bodo vedno sovpadali z obdobji neobdelanosti v klimatsko zmernih območjih. Še več, to obdobje naj traja več kot 4 tedne, v najboljšem primeru 6. To obdobje lahko mora biti daljše, če bomo za biosolarizacijo uporabili pokrivni posevek ali zeleno gnojilo. Solarizacija je pristop, ki je najbolj primeren za uporabo v rastlinjakih. Za velike njive na prostem bomo potrebovali velike količine plastične folije, ki bo izpostavljena vetru, pticam in drugim živalim. Vendar pa so rastlinjaki popolnoma zaprti med solarizacijo, s čimer se tem težavam izognemo. Ne glede na to, da plastiko, ki jo uporabljamo za solarizacijo, lahko recikliramo, je plastika na splošno sporen material za katerokoli človekovo dejavnost, vključno s kmetijstvom. Še ena pomanjkljivost solarizacije je njen učinek na koristne organizme. Zmanjšala se bo prisotnost večine koristnih plesni, vendar nekatere koristne bakterije bodo preživele ali se celo dodatno namnožile. Izpiranje mineralov ali škodljivih snovi lahko pomeni resno težavo. Zato je izjemno pomembno nadzorovati dotok vode v tla, preden jih pokrijemo, vendar je vnos vode nad saturacijsko točko tal nezaželen.